Žival ni darilo, temveč odgovornost. Obiskali smo tri nogo psičko v novem domu. Tudi poniji so prepogosto na seznamu božičnih želja. Dragi Božiček, jaz te imam zelo rada, zato ker si mi izpolnil vse želje. Ampak ena je še ostala in to je kuža. Želim si ga najbolj na svetu, pa sme Maltežan. Tvoja Nika. Želja, da sem dobila kužka, se mi je končno uresničila. To mi zelo veliko pomeni. Vem, da je to velika obveznost, ampak jaz se tega zavedam in to tudi upoštevam. Vsako jutro jo peljem ven na sprehod, da naredi svoje. Potem pridemo noter in obrišem tačke z vlažno krpico, ker če ne, se mama krega, da gre na sedežno, z umazanimi tačkami. Potem gremo spet ven čez nekaj časa in spet se malo igramo in takole. No, ja, to je moja zgodba. In tako grem tudi zvečeržnjo ven. In tako mine moj čas v dnevu. Pozdravljeni. Praznični dnevi so polni obdarovanja in pogosto se na seznamu želja otrok znajdejo tudi živali. Vsaka zgodba pa se ne konča tako, kot smo videli v prvem prispevku današnje oddaje. Nemalo krat žival, ki pride v hišo kot darilo, konča v zavetišču za živali ali pa jo doleti še hujša usoda. Nekatere pa vendarle najdejo svoj dom. Kot Muca v mojem naročju. Ekipa oddaje o živalih in ljudeh jo je spoznala v veterinarski bolnici na Ptuju. Še v istem tednu je našla svojo lastnico, našo družino. Pred kratkim pa smo spoznali tri nogo psičko. Tudi njena zgodba se je srečno končala. Ta mala lepotička, črna psička, so jo pripeljali k nam najdeno en večer. Za tačko, ki je najverjetneje se ujela ali v past, ali pa je mogoče res bila poškodba, da je nekdo peljal čez tačko. V glavnem, tačka je bila zlomljena, kosti so bile zunaj, vse skupaj je zelo neprijetno, neprijeten vojn, se pravi stara zadeva, ampak te proseče očke so nas gledale tule iz mize, res taka zlata psička, kljub temu vsemu ni bila popolnoma nič agresivna, vdana, prijazna. Tako da normalno smo jih hospitalizirali, drugi dan smo tačko odstranili in zdaj je v postopku rehabilitacije, ne, zdaj je par dni po operaciji, dobro se počuti. Ta psička je stara največ 2 leti, zelo prijazna, socializirana, pridna, vdana. Vse živali take inteligentne, ko se jih rešuje, pokažejo izrazito hvaležnost. Ne, in to v tem, da se res vda, da pusti v bistvu popolnoma vse narediti, razume vse. Vidite sami, kak je, mislim, res je inteligentna psička. Teda to je idealna psička za mogoče starejšo osebo, ki si želi živali, pa ne more toliko gibanja vložiti, naprimer, ker vemo, da kužek mlad potrebuje lastnika, ki se po z njim dosti sprehajal. Ta psička bo z veseljem vračala ljubezen nekomu, ki jo bo lepo carto imel pri sebi, mogoče 2-3krat na dan peljal na krajši sprehod, mu bo pestrila sigurno dni in strašno veseljen bodila. To zagotavljam vsekakor, ne? Ker psička je res karakterno, je fenomenalna.
Kako je izgledal torej tisti dan, tisti trenutek, ko ste vi zagledali in prvič videli Ajšo? Ja, zelo me je presunil, predvsem njena zgodba, predstavitev dr. Emila Senčarja je bila resnično srčna in odločila sem se, da jo vzamem. Če bom uspela jo dobiti prva. No, potem sem šla v Ptuj in sem jo dobila. Vi ste se tega lotili še posebej odgovorno, niste prišli in z danes imenovano Ajšo odpeljali domov, ampak ste nekaj časa prebivali na Ptuju. Ja, vzela sem si 4 dni, najela bungalov v termah Ptuj in Ajšo odpeljala tja, tako da so se bolj spoznali in uživali. Bila je res toliko pridna, kot je bilo predstavljeno na televiziji. Sicer se pa vidi, ne? Ona je kot en mucek, en sonček. Kako se je danes navadila? Kako sta se navadili druga druge in kako bi jo danes, ko je pri vas opisali? Večje zaupanje. Ne boji se tako, če grem skozi vrata, da me ne bo več. To se pravi, v teh dobrih 14 dneh je ta zaupanje prerasel že v maksimum. Tako da mislim, da je popolnoma sproščena in da se dobro počuti. Vam je dejstvo, da ima samo 3 tačke, pomenilo oviro, pomisleke ob tem, ko ste razmišljali, da bi jo posvojili? Niti najmanj. Sploh ne. Koliko sem jo videla, mi je bila izjemno simpatična. Ta dodatna zgodba o njej, o tej nesreči s tačko, mi je pa še dala večji elan, da ji bom mogoče lahko pomakala. Vi ste rešili njo, dali ste ji topel dom. Kaj pa ona vam prinaša v življenje? Ogromen. Ogromen. Ker je tako krasna psička, da resno, ne bi si mogla kaj lepšega želeti. Res ne. To sta moja 2 kužka, Brin in pa Flok, to je Brin. Pravzaprav nenavadno ime, veliko krat me vprašajo, da je to ime pravzaprav za ljudi, ampak sam sem vrtnar in k temu tudi sodi to ime, zato je ta Brinček. To je naš Brin, skotil se je lani, tako da je star približno leto in pol. To je bila pravzaprav ljubezen na prvi pogled. Sam sem šel nabirati tja do sosedov Bezgove cvetove in pritečejo mimo 3 mali kužki, med njimi Brin. In takrat sem se pravzaprav odločil za to živalco. To je bilo kmalu po smrti moje mame, tako da mi je bila ta zadeva še toliko bolj nekak neko bitje. Malo sem našel tudi tolažbe v njem. S tem pa sem prevzel tudi kar veliko odgovornost. Moram reči, da si pravzaprav, če nimaš psa, prej ne predstavljaš tega. Pravzaprav je kuža eno od biti, ki zahteva kar ogromno časa in vse to pa nekak poplača s tem mahajočim repom, ko se vrneš domov, kajti mislim, da ga ni bitja, ki bi te bilo tako veselo, kot znajo biti kuški. Flokijeva zgodbica je pa malo drugačna. Floki je bil oddan v drugo hišo in moram povedati, da je brat od Brina. Bil je na verigi in glede na njegovo živahno naravo je pa žal bil tudi zoprn in ta lajež je prejšnjega lastnika kar motil, tako da
bi Floki verjetno končal v kakšnem azilu, nekako pa če je bila odločitev prejšnjega lastnika tudi takšna. Sem se pa odločil, da grem vseeno po njega, kajti takrat sem vseeno malo zbiral med enim in drugim in mi nekak vest ni dala miru. Prvo sem ga nekako mislil oddati, ampak po 14 dneh, ko je bil tukaj, sem rekel, glej, če je prostor za enega, bo tudi za drugega. Tako da je tudi Floki ostal. Glede na to, da smo v teh prazničnih, predprazničnih časih, vem, da si marsikateri otrok želi v tem času tudi kužka ali kakšno drugo žival. Predvsem pri kužkih bom povedal, da je to srce na dlani človeka, za katerega moramo biti res odgovorni, predvsem v tem primeru starši. Je pa to tudi ena od velikih priložnosti za otroke, da se nekako naučijo odgovornosti do teh živalic. Moramo se pa zavedati, da nam, kot sem povedal, kuža predano daje to svojo ljubezen in se mi zdi, da je tudi prav, da smo odgovorni do njih, kar se da. Vemo, da ko je kuža malje, je ljuškan lep, potem nekako odraste, s tem zahteva še malo več in tudi sama vzgoja je zelo pomembna, tako da umislite si živalco, če veste, da boste za njo res dobro poskrbeli. Kako delujejo skrivne sile živali je predmet raziskovanja. Aktivnosti in terapije živalmi koristijo le ne bolnim, temveč tudi zdravim ljudem. Mi smo se pridružili delu pasje enote terapevtov Zavoda 5. Zavod za terapijo s pomočjo psov 5 želi pomagati otrokom, mladini, starostnikom in invalidnim osebam ter vsem, ki se življenju srečujejo s kakršnokoli omejitvijo ali posebno potrebo v življenju. Pot do nastanka terapevtskega para je natančno določena. Da postane kuža terapevtski, je potrebno najprej testiranje psa, če je vodljiv, ubogljiv, kako se odziva na nenadne situacije, na različne ljudi, različnih starosti, obeh spolov. Ko opravi testiranje, kinologinja ugotovi, ali je primeren za to delo ali ne, sledi izobraževanje vodnika terapevtskega psa. Po izobraževanju se izvajajo obiski oziroma pripravništvo v inštitucijah. To je 25-urno pripravništvo in po 25-urnem pripravništvu opravi izpit in pa postane vodnik terapevtskega psa in terapevtske kuže. Pasma psa ni pomembna. Delo je za psa in vodnika naporno, zato opravita največ dve terapiji, torej 2 uri tedensko. Janja in Luna sta terapevtski par postali v lanskem letu. Najraje je v družbi, zelo rada ima priboljške in za priboljške je pripravljena vse narediti, recimo je zelo poslušna, pridna in pa zelo rada ima ljudi. Zelo pomembno je, da ima ona to za eno aktivnost, kjer se zabava. To je res izredno pomembno. In pomembna je priprava, torej preden greva, že ko je pripravljamo prsnico, ona zjutraj že prav ve, kakšen je ritual, da bo šla na terapijo. Rada pride v ustanovo, recimo prav vsem namensko v Zavod Ornava, ker pozna uporabnike, z Manjo se recimo razumejo, Manja je takoj pocarta psa. In pa potem, ko pa končamo terapijo in pridemo domov, je pa en sprehod. Tako da je spet aktivnost in spet veselje in spet uživa. Ne? Terapevtski psi Zavod za usposabljanje, delo in varstvo dr. Marjana Boršnarja Dornava pogosto obiščejo. Terapija s pomočjo psov pri našem zavodu poteka zelo specifično. Ne? Imamo točno določene cilje, si postavimo in izkoriščamo sposobnosti, ki jih ima vsak uporabnik. Barbara se vsakega obiska psičke Sisi zelo razveseli. Takrat, ko jo jaz namestim v ta terapevtski položaj, izkoristim te njene potencijale, ki se na to sprožijo, ne? Da ona sploh lahko stegne pest in da lahko poboža kužka, da preko dlani dobi točno določene informacije, ki
kajti vemo, da mi ljudje sprejmemo vse informacije iz okolja preko, najpreko smo dojenčki, preko usta, to pa preko dlani. Ne. Ona te možnosti ni imela in zato jim to mi damo, ko pride. Tudi izkoriščamo sposobnosti, ki jih ima, da pogleda za kužkom, da ga opazuje, da ga občuti, da ga zavoha, da čuti njegovo dihanje, toploto in da se z njim pogovarja. Samo kako vi drži tak, to? Tak, ja, tak, drži, tak, drži. Pa obrne na roko? Ja. Nekak, nekak meni gre. Ja, super ti gre, bravo. Še rep je počasi. Tak, ja, super. Samo kje še bi malo? Mogoče po glavi malo? Po glavi še, po glavi. Kje je glava? Po glavi še. Ja, bravo. Gledaj, kak me ima rada. Super. Pri Ivanu smo se odločili za terapijo s psom, predvsem zato, ker ima rad živali. Prihod psa na oddelek Ivanu popestri njegov vsak dan, vpliva pozitivno na njegovo razpoloženje, emocionalno stanje, hkrati pa pozitivno vpliva na njegove kognitivne funkcije, spomin, pozornost, koncentracija, motivacija. Ivan si je zapomnil navodilo kužko, da mu da, da gre, potem ve, zakaj ima rutico, zakaj ima ovratnico, ga počeše. Razen tega se med Ivanom, kužkom, vodnikom psa in terapevtom razvije posebna komunikacija, ki jo na drugi način v bistvu ne bi mogli doseči. Ida in Medi sta terapevtski par postali 2008. leta. Pred tem sta prostovoljno obiskovali domove za starejše. Medi je zdaj v 11. letu in moram reči, da ni več tako zagnana za to delo, tako bom rekla. Nič nima proti delu, še dela, ampak tudi naša pravila nekje rečejo starejši pes, da gre potem na drugo terapijo in to je tisto branje z psom. To je bolj umirjeno delo, ker je manj naporno za psa. Cilji so majhni, to so mali koraki, ampak mi jih vidimo. Cilji so naprej nastavljeni, točno vemo, kaj hočemo doseči. Eden izmed največjih ciljev pa je ta socialna komponenta, stik z živaljo. In vemo, da živali pomirijo človeško dihanje, da vplivajo na zmanjševanje stresa, na dobro voljo, na dobro počutje. In to je že meni kot delovni terapevtki že kar več ciljev, ne samo en. Treba je samo pogledati izvajanje same terapije, ne, in se takoj vidi na obrazih, na vedenju naših otrok in tudi naših odraslih. Tukaj leta niso pomembna, kaj jim en takšen stik pomeni. Prijetno, glavno prijetno. In pa tudi kaže se napredovanje v tem odnosu, tako da ker sam pes je že tak, da ima za svojo preprostostjo in svojimi zakonitostmi nas lahko veliko nauči, če znamo prisluhniti. Ne? In mislim, da so naši, kljub temu, da imajo težave, dobri poslušalci in se dobro odzovajo. Tako da jih tudi psički in pa njihovi partnerji, bom rekla, radi obiščajo. Meni je prišla. Na seznamu želja otrok v teh prazničnih dnevih se tu in tam znajde tudi konj, poni. Kakšen je vaš odnos do tovrstnega obdarovanja? Pravzaprav izredno negativen, kajti žival nikoli ne bi smela biti darilo, ampak nakup, ki je predmet dobrega razmisleka, ali je vaš otrok pripravljen na takšno odgovornost, kajti poni živijo preko 40 let, vaši otroci jih bojo prerasli v 3, najkasneje 4 letih, in kaj bo potem? Naslednjih 40 let kupujejo starši ponija za sebe. Kako pogosta je ta problematika v Sloveniji, kar se tiče kupovanja ponijev, pa potem nadaljne skrbi zanje? To je v bistvu zelo pogosta zadeva, kajti ko otrok ponija preraste, želijo starši nabaviti večjega konja ali pa se že zgodi, da se otrok sorazmerno hitro naveliča nove igračke, kar poni vsekakor ni, potem pa je ponija skoraj nemogoče prodati. Če pogledamo malo po portalih, kjer se prodajajo konji,
Vsak dan lahko najdemo oziroma izbiramo nekje med 50 ponji, popraševanje pa je morda za 5-6 živalic. Smo na ranču Veter. Vi ponujete tistim, ki si neizmerno želijo ponija, drugačno alternativo. Tako je, ponujemo jim popolnoma drugačno rešitev, ki bo precej manj boleča, tako za otroke, starše in pa tudi konec koncev za žival, ki je v tem primeru v najhujšem položaju. Pri nas lahko starši za svoje otroke najamejo ponija, lahko ga najamejo za en mesec, lahko tudi za dlje. Skratka, lahko najprej preverijo, ali je to sploh tisto, kar si njihov otrok v resnici želi in ali je cela družina pripravljena na takšno obveznost. Kakšno pa je poslanstvo vašega ranča? Naš ranč deluje tudi kot podružnični center Društva za zaščito konj Velenje in sicer skrbimo tu za konje s posebnimi potrebami, ki potrebujejo posebno nego. Tukaj pa so tudi poniji, ki so prišli iz inšpekcijskega odvzema in ki se bojo tukaj opomogli, žal pa bojo nekateri zaradi trajnih posledic ostali kar do konca življenja pri nas. Kakšen je odnos Slovencev do konjev? Dolgo so to bile delovne živali. Kaj opažate? Nekaj časa so bili konji bolj modna muha, ker pa je konj v Sloveniji preveč, se v zadnjem času pojavlja izredno negativen odnos do konj, ker je konj zelo poceni, ga namreč ni škoda. Ni škoda, če se zgodijo poškodbe, ni škoda, če lahko konja kupijo za 500-600 evrov, skratka, žival zgublja vrednost. In posledica tega so v nekaterih primerih izredno malomarna ravnanja s konjem, tako med samim jahanjem, kot tudi pri sami oskrbi konj. In vedno več je konj, ki niso bili vzrejeni za zakol, pa se znajdejo na tej poti. Če se vrneva še k ponjem, tako majhni ljubki so, ampak vendarle je to konj, skrb je enaka. Skrb je enaka, predvsem pa ljudje ne smejo pozabiti. Majhen poli, čeprav je čisto majhen in neskončno luštkan in zgleda kot majhna plišasta igračka, je v svoji glavi prav tako konj z enakimi navadami, z enakimi željami in z enakim obnašanjem, kot naprimer hanoveranec, ki meri v vihru 180 cm. Tako se izteka tudi zadnja oddaja o živalih in ljudeh v letu 2013. V imenu ekipe vam želim veliko dobrega v novem letu. Če pa razmišljate o tem, da bi se vaši družini v prihajajočem letu pridružila še kakšna žival, pomislite na brezdomne živali v zavetiščih. Prav vsako živo bitje si namreč zasluži topel dom in prijaznega lastnika. Srečno!